na naredovanju festivala Ljuskica, na drugoj domaći komisiji za slovo na primjer. Hvala za razumijevanje da smo se povezali na najgledanjem stolu u našoj drugoj sobi. Za to nam bom sve skupaj pokle. Če posebi Milan. Danes se bomo pogovorili z Tanjo Pajov, dr. Milanom Bržbezem, magistro Mojca Kleva Kikuš in dr. Jernejem Pikalo o socialdemokratskih in naprednih receptih za to, da Evropa postane napredna, bolj napredna in na ta način učinkoviteje, bolje, pravične, odgovori na velike izzive, s katerimi se soočamo na znotraj in na vzor. Morda eno izhodišče, kaj za vsakega je kot vas v enem stavku predstavlja pravzaprav napredek? Mojca. Je napredna Evropa in napredni Evropejci in Evropejci so tisti, ki ne govorijo samo o tem, ampak dejansko sprejemajo take odločitve, ki izboljšajo življenje ljudi. Veliko imamo sloganov, veliko imamo idejnih planov, ampak potem pa pridemo konkretnim dejanjem, se pa za moč tega, da ali da se obdržimo na oblasteh ali pa da da se ne zavzamejo potem za tiste vrednote, ki so res napredne, ne, ki nas res postavijo mogoče drugačo luč ali v javnem mnenju ali pa potem, če smo recimo v vladi ali na kakšne pomembne funkcije. Zame napredni tisti, ki gre preko tega in se drži svojih idealov in svojih vrednot. Socialna demokracija ni samo politika, ampak način življenja. Ja. Najboljša kvaliteta življenja, kot je povedal zgodovin. Svobodna, kjer smo vsi družbeno odgovorni. Zdaj, Evropa se navznoter sooča z različnimi izzivi, med njimi so tudi vse glasnejši retrogradni procesi, ki krepijo nacionalizme, populizme. Ali je pravzaprav to, da damo Evropske unije resnično napreden značaj? Lahko danes način, da se pravzaprav upremo in premagamo to vrstne retrogradne nazadnjaške sile? Kdorkoli se čuti na govorenju? Načeloma da. Izhajaš iz tradicije od razsvetljenstva človeka do pravičnega tega. Danes se v bistvu bolj zastavlja vprašanje tega, da ne stopimo nazaj kakšen korak. In zaradi tega je ustrajanje pri takšnih zadevah, kot jih jaz vedno poudarjam, naši ustavi v Evropi nekaj smiselnega in nekaj, kar je naprednega, naš prispevek k Evropski uniji in k tej zgradbi. Žal, je naša država to običajno počela znotraj Združenih narodov samo, ne pa je pozabila, da ima to tradicijo in dala to znanje, ki bi ga lahko plasirala na tem nivoju. V tem trenutku bi izgledala malo tako čudno, ampak to je napredno. Ker si umenil, ne, zgodovino si radi predstavljamo premo črpo. Od prazgodovine, od tega, da smo znali, bom rekel, uporabiti kamen, na to baker, z ognjem in vedno bolj sofisticiranimi orodji napredovali skozi antiko pa srednji vek do srednjega veka, do razsvetljenstva, na to francoska revolucija, pojav delovskega gibanja. Ne zdi se, da je zgodovina do 20. stoletju z seveda velikimi koraki nazaj, pa vendar ne na to velikim razvojnim naskopom naprej. Zdi se, da zgodovina gre naprej. Ali smo vendar ne soočeni, bom rekel, danes, v današnjem času, ko vemo več, kot kam rekoli prej. Soočeni, bom rekel, za realno nevarnost, da gremo nazaj.
Zdi se, da družbeni razvoj, tehnološki razvoj, ki je brez dvoma naprej, zgodovina se tako zelo tudi ponavlja. In vidimo, da se zgodovina ponavlja, kadar čutimo ogroženosti različne, ali so to ta hit, čemu smo pričali, neki nevarni nacionalizmi, neki nevarni politiki tipa Selvini, ki je včeraj zvečer večerjal s Casa Pound, ki deli veselo po socialnih omrežjih klipov s fašisti. To so nevarnosti, kjer se lahko zgodovina zelo hitro ponovi in ogrozi mir. Napredek pa nas sili v to, da moramo danes bolj kot prej nazaj v naši družbi zagotoviti kot trajnostno enakost. To pa pomeni, da kar je zelo zaskrbljujoče dejstvo, če pogledamo zdaj na zadnje oči, da srednji razred dobesedno povsod izginja. In da če mi ne bomo nazaj uspeli zagotoviti neke solidarnosti, tudi temu srednjemu razredu dvigati neke plače, bomo pogrozili resno družbo. To brez roko v roke, polsko, ekonomsko, socialno, politično, vse to so tveganja, kjer bomo mogli skupaj povezati, da bomo naredili kot trajnostno enakost v družbi. Izzivi danes, ki jih imamo, so zelo jasni. Brezposelnost, revščina, digitalizacija, avtomatizacija, nestrpnost, vse so družbe, podnebne spremembe, izzivi, vse so danes družbene, družbeni izzivi. Vendar, če se še na tem relativnem uvodu naše debate še malo ustavimo v naravi te kampanje. Zdaj za nami sta dva tedna kampanje na vseevropskem nivoju. Za vsemi vami je nekaj soočen, mnoštvo, bom rekel, dogodkov na terenu, stikov z ljudmi. Ampak ta kampanja seveda poteka tudi v drugih državah, članicah Evropske unije poteka na evropskem nivoju. Ta nivo v Sloveniji je relativno šibko občutno. Tisto, kar pa je ta kampanja zdaj že pokazala, je, da je Franz Timmermans, vodilni kandidat socialistov in demokratov, pojel nek svoj momentum. O tem govorijo tudi evropski mediji, ki kažejo na to, da po precej dolgem obdobju krize socialne demokracije, očitno, imamo v Evropi opraviti za neko novo silo, ki je rekla ne dovolj in da je treba stvari v Evropi prijatelj drugače. Mogoče politološki vidik je veliko. Hvala. Zdaj, jaz bi mogoče na dve ali pa tri stvari izpostavil, ker sem jih zapisal. Evropa je po drugi svetovni vojni živela od obljube boljšega. Obljuba boljšega je bila, dokler so to bile neke koalicije take ali drugačne, ampak vedno je pa bilo ljudem jasno, da bo pravzaprav ne samo vsaka generacija, ampak pravzaprav čisto v vsakem naslednjem obdobju, da bodo živeli boljše kot prej. Zdaj delno seveda zaradi povojne obnove Evrope, ker je bilo jasno, da v razrušeni Evropi pač, a ne, bo pač boljše, a ne, to je bilo jasno. Tu je tudi tisti del zgodbe, kjer je Evropa seveda mirovni projekt in tako naprej. Ampak če se osredotočimo na ta socialno-gospodarski, na to razmerje, je pač bilo postavljen nek balans, ki je prav specifično značilen za Evropo, ki ni ameriški model življenja, ki je drugačen, pač je prav je tudi ameriški model življenja v 50-ih in 60-ih, seveda živel na tej obljubi močnega srednjega razreda in boljšega življenja, tako rekoč vsake generacije. Vsak je šel po svoji poti. Mi smo šli pa po neki socialno-liberalni ali socialno-ekonomski poti. Zdaj se prvič dogaja, da temu ni več tako. Torej, je že bolj ali manj jasno, da bo nova generacija, torej verjetno že generacija mojih otrok, pa verjetno še malo prej, zna živeti prvič, da zna živeti slabše, kot pa živim jaz. Torej, moja mama je živela boljše kot njena mama in njena mama je živela boljše, seveda, kot moja prababica. Potem ni nobenega dvoma. To na materialnem, kulturnem, na kateremkoli področju pravzaprav pogledati, a ne, kvaliteta življenja se je izboljševala.
Pa je čisto en socializem, kapitalizem, kakorkoli. Pač različni modeli, ampak generalno, generalno ta progres je bil. Zdaj se že to rahlo podira. Oziroma tako, ni več tako sigurno, da bo temu, da bo temu tako. Zdaj, zakaj ne? Jasno je tudi, da pač, ko prideš do, nekih, do nekega razvoja, ne vem, zdravstvenih, socialnih, šolskih in tako naprej sistemov, ne, ne da prideš do plafona, vedno se da naprej, ampak ti veliki koraki niso več, niso več mogoči. Zato pač potem to zgleda za marsikoga stopica ne na mestu, pa še kaj. To je en del zgodbe. Druge zgodbe, zdaj pa lahko rečemo, je pa seveda pol tisti zunaj, oziroma globalni, kjer pa se je seveda struktura globalnega gospodarstva vzpostavlja kot taka, da pač dobro, tule je kvaliteta življenja taka, kot je, tu veliko smo sami prispevali, zaradi našega načina življenja in tako naprej, skratka, zaradi tega tudi smo klimatskih pogojih in tako naprej, smo lahko bolj uspešni kot, kot marsik kot drugi. Ampak ne pozabiti, da smo drugim, manj mi, ampak naši evropski partneri pa, namenili kolonialne vloge v preteklosti. Za katere niso sami krivi, ampak smo jih vsili. Če smo čisto iskreni. To velike evropske kolonialne, kolonialne si. In seveda je ta razvojni zaostanek tudi pri njih zdaj čuti. In ko oni vidijo to kvaliteto življenja v Evropi, z vsem internetom, z vsemi instantnimi informacijami, ki so vsak dan, in to se, in to se instantno vrti, seveda, zakaj ne bi si vsaj želel iti tja, kjer je obljuba boljšega življenja. Tako na nek način, pa ne bi rad tega rekel, ker zveni res malo butost, ampak na nek način je Evropa tudi lahko, lahko rečemo, žrtev svojega uspeha. Ne, zato, ker je seveda na nek način ves ta pritisk, ki je logičen z vidika mnogih, ki smo jih na eni strani seveda mi usilili nek, nek način življenja in na zadnjih še vedno vzdržujemo v tem odnosu v luči svetovnega kapitalističnega sistema. Ni zdaj, da so si sami zbrali, da pač so tam, kjer so, ampak pač to, to zdaj imajo. In, in lahko samo rečem, da pač ta obljuba ne, boljšega življenja ni več tako 100%. Za Brexitom se zgodi še nekaj in sicer prvič, da se začne to krčiti. Doslej, se, doslej je bila vedno ekspanzija. Doslej je bila vedno ekspanzija, zdaj se je pa zadeva začela krčiti. In če mi, zato je ta ekspanzija, zato je ta širitev na Balkan tukaj pomembna. Vred, zaradi ljudi jasno, zaradi varnost in ne vem kakaj razlogov, seveda. Ampak predvsem zaradi tega, da sami sebi dokažemo, da to znamo. Da znamo stvari pa nad naprej. Zanimljiv ekspoze? Ja. Ješ, ko pa rečemo dobro? Ja, bom dodal, v bistvu. Del zgodbe je dober, kot ta kolonialni del je dober. Ampak še ena stvar se je zgodila, zunanja grova, ki na nek način utemeljevala socialno državo, to so neko vrsto podkupovanje delovskega razreda, držanje, bom rekel, večjih socialnih pravic kot idejanska moč tistih, ki jih predstavljajo, je nekako zginila. Ne. In zdaj na mesto te grožnje smo še v zadnjem času tako jasno, to, da nam je postalo v zavesti, da bili v bistvu okolje kot realno mejo tega, kako lahko kapitalizem razvija. In znotraj tega, če počemo preživeti, preprosto treba in to trajnostni vidik. In zdaj ta trajnostni vidik je možno peljati na dva načina. Ne? Eno je, da preleviš vse na tisto, na vse državljane, to veljava tranzija, ali pa se greš to tega malo bolj socialdemokratsko, ničkem bolj pravično, torej poskrbi za to, da boš tudi socialno državo v teh pogojih trajnosti razvijal, na eni strani in na drugi strani, da solidarnost, te bila pravi že pravzaprav podarjena. Ustane pa še vedno kolonialni vidik, ta bo še vedno ostal, ampak samo to mirovno grožno na nek način smo izgubili in s tem bistvu ta del, ki je najšipkejši, smo ga nekaj časa potisnili na stran. Žal tudi socialdemokracija. Žal. Ampak zdaj temu ne moramo več bistvu peljati to zadeve na ta način, ker dejansko je treba z pravili urejati trg, ker konc koncu kjerkoli je urejen s pravili.
da ne bi kdo govoril o prostem trgu, brez pravil. Dejansko je, pa v bistvu se vprašanje, iz kjere ideološke provenjence so tam veliko postavljene. Je možno na pravičen način te zadeve drugače zaslaviti, je možno preprečiti to, da bodo države tekmovale do dna z zniževanjem socialnih standardov in ja, to lahko naredimo samo skupaj na evropskem nivoju. Tega ne, ni možno početi v vsaki državi kot nekemu topu za sebe. Tako na vznotraj, kot tudi na zrn. Ja. Ne na zrn je Evropa še vedno najmočnejši svetovni trg z standardi, kot jasno pravi tudi manifest za evropske volitve, z jasnimi standardi delovanja na tem trgu, recimo za prepovedo uvoza in prodaje izdelkov, ki so denimo ustvarjeni z otroškim delom. Gensko spremenjeni organizmi. Skratka, kaj je ta evropski standard? No, ampak, vredu, kakšna je narava torej pravil? Ali je danes, kot bi rekla Sonja, čas za to, da Evropa pravzaprav na te naraščujoče neenakosti, notranje in zunanje izzive, odgovori z Sonja, kako smo rekli? Višjim standardom? Višjim standardom, novim poglavljem razvoja človekovih. Ampak predvsem ekonomskih in socialnih, ki tukaj smo je. Eden od rešitev, ne, povezan z digitalizacijo, robotizacijo, avtomatizacijo, z spreminjanjem dela, ne, je recimo zmanjšanje oziroma skrajšanje delovnega tedna. Na manifestu smo zapisali zavezo po vseevropskem 35-urnem delovniku, ampak hkrati vemo, da obstajajo tudi še pogumnejše iniciative, ki govorijo o 21 urah na teden, pa tako. Zakaj? Zato, da družbo pripravimo na drugačen tip dela, da pravzaprav s to vrstnim ukrepi tudi povečujemo produktivnost. Na drugi strani vendarle se osredotočimo na tisto, na kar veliki meri v tej hitrosti življenja pozabljamo. Na srečo, na možnosti za živeti kakovostno življenje, biti drug z drugim, skrbeti drug za drugim. Se obračujem, ker je to moje vprašanje, istočnica vaša. Cela misel. Mogoče, če začnem čist najprej, kar si prej omenil delo otroško, ne, en takle pametni telefon, ima noter elemente otroškega dela. Tizne slabo ali pa nič plačeno in temu moramo z enimi skupnimi pravili igre zagotoviti, da ne bomo pustili v Evropi. Zdaj, ko praviš pa, kaj vse je možno narediti, ne? Prej smo se dotaknili že do tega, kako bi zagotovo, da bi srednjemu razredu dal spet perspektivo. Je pomembno tudi to, kar se rekel, kako družbo narediti bolj srečno. 35-urni delovnik, kar socialni demokrati predlagamo in bomo skušali uveljaviti, bi v resnici pomenil, da bi ljudje imeli več časa zase, več časa za svoje ljudi, da bi zvišali to produktivnost, da bi bili bolj zadovoljni in verjetno tudi bolj srečni. To je cilj, ki, za katerega se je vreden boriti in predvsem pa tudi, da bi zagotovili eno mogoče enotno pogodbo za zaposlitve. Kjer bi lahko naredili iste pogoje za vse po celi Evropi, za zaposlene, mislim, da si vsak delavc zasluži tam smeti pravo pogodbo, vedeti, kakšne pogoje dela, da ni s tem prekarnosti, da se s tem odpravlja različne neenakosti in to vse so sledi, kjer bi lahko izmečvali in dajali to perspektivo temu srednjemu razredu, ki je danes zelo božen oziroma izpiti. Na Milani že prej omenil tekmo od nas, socialni dumping, ki se ga gremo v Evropi tako navznotraj kot navzor. En del tega, ne, je celoten paket davčnih utaj, izogiban goljufi. Mojca, ti si kot evropska poslanka v prejšnjem mandatu pripravila odmevno Kleva Kekovič report, ne, o izogibanju plačevanju davkov, obožu zopra davčne oaze, davčne utaje. Zdaj, socialisti in demokrati na evropskem nivoju danes ugotavljamo, da prihajamo že do resnično fantastične cifre, 1000 milijard evrov letno. Ko smo skušali
prevesti to v nam razumljiv jezik, ne, kaj je proti vrednost teh tisoč milijard, ki si prišel od nas nekaj predstavlja, pridemo do tisoče in tisoče nacionalnih univerzitetnih knjižnic, pridemo do praktično, mislim, da 25 let povprečne plače za vsakega Slovenca. To je 20 slovenskih letnih GDP-ev. A postoje financiranje države Slovenije? Tako, to je 100 let državnih proračun. Mojca, socialisti demokrati in seveda socialni demokrati s tem, smo davčne utaje uvrstili zelo visoko. Ne samo, da želimo s tem nagovoriti ta socialni dumping, tekmovanje države proti državi, omogočanje kapitalu, da prosto in svobodno, bom rekel, izbira najnižjo točko težišča, ne, voda gre vedno tja, kamor je, kjer je najnižja, in podobno je z denarjem. Hkrati pa je tvoje poročilo dalo že tedaj vrsto priporočili, ki se zdaj počasi prelivajo tudi v politične programe in strategije. Ja, v teh tisoč milijard to ni nastalo kar tako. Ne. To smo, takrat je to veljalo za, še za eno, pač primerjavno, pač ni slovensko, za to je celotni proračun Evropske unije, 7 let evropskega proračuna, vse, kar se financira iz EU, v proračunu v 7 letih, je toliko denarja, ki se leto izgubi v davčni hvali, ampak to je vse zelo, zelo teoretično, ker sami številki tako začeljamo poznamo. Ampak takrat smo se res lotili tega čisto iz vidika skupnih možnosti, ki jih ima Evropska unija, kaj lahko naredi celotna EU, da se tega problema lotimo. Če je ena tema, ki se jo lahko politično lotimo kot Evropska unija, je sigurno ta davkov, davčne oaze in to, po mojem, je v top 3, kar smo razumeli vse politične stranke, smo to postavili dalje v naše politične programe. Tako nima tako pred 10 leti. To smo mi začeli, socialni demokrati, ker smo to uvrstili v polje neenakosti, nepravičnosti in socialnega dumpinga. Točno to. In zaradi tega smo temu dali tudi Evropski komisar za davke in za notranje trgu, nekaj takega, se je v bistvu 5 let sedaj s tem ukvarjal, ampak je imel to nesrečo, da je bil pač manjšina v vladah, ki je razgovorijo. Ja, kjer on skomisi. Ja. Ampak nekaj je dosegel, ne, uspel je pripraviti, ampak tako, za primerjavo, če 25 let OECD ni uspel pripraviti črnega seznama držav, ki spadajo med davčne oaze, recimo njemu uspelo par držav spadajo. Tako da je imel podporo veliko, ampak moram biti zelo pošteni. Pač lobi so tako veliki, kar se tega tiče, iz vseh področij, od bank do vseh, ki so proti temu, da bi se združevali na teh področjih, kar se tiče davkov vsaj, da je to veliko težje. In še nekaj. Evropska unija ima breme celotnega sveta, ker mi smo najbolj napredna regija na svetu, ki ima vsaj to idejo, da bi se lotili skupnih davkov. To breme verjetno tudi ne koristi, ko imamo evroskeptične vlade, ki tudi temu to ne verjamejo in se potem vse na nivoju glavnih mest vsako idejo, da bi se kaj izboljšalo, ne, postavili skoraj iz niči. Tako da je zelo težko na tem delu, ampak socialni demokrati smo bili res močni vedno na temu in upam, da bomo še naprej imeli to kot top 3 teme, s katerimi se ukvarjamo. No, pa krati smo soočeni s tem, da je davčno optimiziranje, če tem bilo pravzaprav postavilo en, kako ne rečem, del naše poslovne kulture. Tako je. Ne naše, nekaterih držav, ne, no, se tega poslušali. Tudi naše poslovne kulture. Pa in nismo. Ne. Tudi v Sloveniji velja, da pač poskušamo tako ali drugače zmanjšati, kako rekel, obseg davčnih. Osebni, politički. Zelo nekaj, zelo nekaj. Vprašanje, ki ga iz tega izhaja, namreč, teh 1000 milijard predstavlja za 500 milijonov evropejcev 2000 evrov manj v žepu vsakogar nas. Na leto. To pomeni velikanski izpad nekih javnih sredstev in na drugi strani tudi, seveda, povečano
obstoječe breme vsakega Evropejca in Evropejke za financiranje pač nekih javnih potreb. Danes imamo nove javne potrebe, ki v javnem sistemu v še veliki meri niso nagovorjeni. V Sloveniji je recimo tak primer dolgotrajna oskrba. Pa ni edini primer. Skratka, kot družba rabimo nove mehanizme in zato tudi nov denar, da te izzive rešimo. Milan je preomenil pravičen prehod v nizkooglično družbo za učinkovito soočenje s podnebnimi spremembami, zato rabimo cash. Ja. Mislim, prvo, ki sem vam to zraven, ker sem se suknjeno številka ena problem, ki ga imamo trenutno ne samo na svetu. In potem drugi je digitalizacija, ampak to je mogoče tema za kaj drugega. Jaz res verjamem, da če je, če res lahko, če je način za Evropsko unijo, da pridobi nov davek, pa ni nov davek, ampak samo da pridobi nazaj, kar je že nekako zbežalo. Ker pogledajte, samo realno, kaj se je zgodilo z Brexitom. Prvi, ki so reagirali, so bile takoj finančne inštitucije, zavarovalnice. Prvi, ki so zbežali iz London City, so bili oni. Pa se jim dejo, zakaj. In kam, niso bežali ravno v Slovenijo, ne? So še iskali davčno optimalne države. Ampak je pa res, odkar se je pa EU lotila izmenjave podatkov, na primer med Švico, glede bančnih računov in tako naprej, ki sem na koncu zataknil vseh nas, ampak v redu, ideja je ravno ta, da utaja davko. In se je to končno, ko so se odprli dvostranski sporazum med EU in, na primer, temi državami, ki bi vsak od nas uvrstil na davčno oaze, se je to začelo spreminjati. Tako da nekaj se je zgodilo, recimo DDV je evropski davek. Ti ga plačaš samo enkrat v EU. Ne moreš dvakrat plačati, ne? Ne moreš več temu, ker je skupni sistem. Ja, in še je takih, ki se da. Mislim, se izkazalo, da se da. Najpopularnejši bil mora biti davek na finančne transakcije, ker je naprosto ja, uvajanje evropskega izvirnega prihodka. Ja, če sme, tukaj je Mojca delala pa povedala. Mi smo že v času mandata Mojce, tudi ko si se odparjala z davki, pa je to z največji problem, da nismo sprejeli vrsto priporočil, kaj je bilo treba početi. Nikoli ne bo dosti pogumno evropski plan, da bi kar bi jo naredili. Recimo je takih konkretnih ukrepov, ki bi lahko zelo hitro naredili, postaviti skupne minimalne stopnje obdavčitve korporacij. Zdaj bi se verjetno razvpiti primer Apple, ki je na Irskem posloval, ustvaril milijarde dobičke, nikoli plačeval davkov, dobil je kazen 13 milijard in zdaj ta kazen denar je nakazal, tožba je bila sproščena, ampak denar zaenkrat še stoji na računu. Ključno je, ker smo mi že ves čas ustrajali, da bi te multinacionalke, korporacije, kdorkoli plačeval davke tam, kjer dela promet, ne kjer ustvarja dobiček, ker dobiček ustvarja tako v davčnih oazah, ampak kjer dela promet. In mi smo že takrat govorili, kaj bi lahko vse s tem denarjem naredili. V družbeno koristne, kako bi lahko naredil socialno bolj prijazno Evropo, to, kar si ti omenil prej, prehod v nizkooglično družbo, narediti okolje, čisto okolje, vse te transformacije, obnovljivi viri, to bo vse strašno drago. Ampak če tega ne bomo naredili, bomo to ogrozili naše otroke, pa prisotne generacije. Bo veliko dražje to. In bo treba imeti veliko poguma, da bomo prepričali ljudi, da je treba to investicijo narediti. Ena Poljska, recimo, ki bo mogla danes delati prehod v nizkooglično družbo, bo mogla grozen veliko denarja dati. To bodo hudi napori, veliko poguma, bo treba doseči nek konsenz, da bomo sposobni to delati. Je pa dejstvo, da če ne bomo delali teh sprememb, da bomo zagotovili varno okolje in planet, bo vse drugo veliko dražje za naslednje generacije. Ali celo za nam. Zdaj, 15 let nazaj se je iztekl zadnji napredni mandat z odhodom Romana Prodija iz čela Evropske komisije. 15 let nazaj v Evropi prevladuje neka konservativna večina. Tudi, če poslušate misli, stališča Manfreda Webra, vodilnega kandidata Evropske in ljudske stranke, vidite, da je to bolj ali manj nek status quo. Brez prav konkretnih idej, kako naprej, še manj kako napredno. No, ampak to je hkrati tudi čas, ko je Evropa začela pospešeno izgubljati razvojni korak, še posebej z Združenimi državami Amerike
in Kitajsko. Ne, pa če pomislimo, ne, da je to hkrati obdobje, ko smo nekaj govoriti o lizbonski strategiji, takrat je bila ideja Evropa najinovativnejše gospodarstvo sveta. Ki sprašujem tudi zato, ker si minister, pristojen za to področje, kje smo pogrešili? Na dveh točkah. Na prvi točki, kjer smo si mislili in si marsikdo še vedno misli, da bomo z sproščanjem pogojev gospodarskega delovanja ustvarili več in potem bomo po trickle down efektu, skratka, potem bomo pa od tistega več pobrali davke in potem bo od tistih davkov, ki naj bi bili višji, bomo iz tistega financirali, ne vem, znanost, razvoj in tako naprej. To sem koli tudi. To je in v praksi in v teoriji dokazano, ampak ta konzervativna logika, ki je ekonomsko gledano pač neoklasična, pač živi po tej mantri. Ne? Skratka, najprej sprostimo pogoje, naj bi se ustvarilo več in potem od tistega več bomo več pobrali, ampak to se preprosto ne zgodi. Tu je pomembno tisto, kar je Milan omenil, in to je cena okolja. Zato, ker ta več preprosto ne gre. Ne? Mislim, zdaj počasi vemo in to moramo zdaj ukazati, da ta več ne gre, ker pač ne gre. In drugi razlog je pa seveda v tem, da so drugi začeli vlagati mnogo več kot 3%. Lizbonski cilj oziroma barcelonski cilj je 3%, ne? BDP-ja, od tega je približno 2% iz zasebnih virov, pa 1% iz javnih virov, ne? Ampak drugi vlagajo dvakrat toliko, 5, 7 in še več. In seveda, ko to potem podprete, še za vojaško tehnologijo, ki je en velik del inovacij, ki se kasneje prelivajo v civilno sfero, a ne, to je pa ameriški vojaško-industrijski kompleks in pa seveda nekaj podobnega ima tudi Kitajska, ko si me sprašoval. Potem je jasno, odkot inovacija, odkot razvoj. Torej, v tem, da vlagajo več, v tem, da imajo mogoče tudi organizacijo, drugačno kot je evropski model, ok? Ampak seveda tudi od tega vojaško-industrijskega kompleksa, iz katerega se velik del tehnoloških inovacij tudi preliva v civilno sfero in seveda v tem naprej potem. Tanja, prej si povedala eno anekdoto, oziroma pripoved, kaj je Timmermans odgovoril na neko vprašanje. Veste, da ima Amazon napravico, pametno napravico, ki stoji na kuhinjskem pultu, in ki vam pomaga z glasovnim upravljanjem, ne vem, ugasniti luč, povečati, zmanjšati temperaturo in tako naprej, Google Maps pa podobno in tako naprej. No, in vprašanje je bilo, kaj bi Franz Timmermans odgovoril, vprašal Alexo, Alexa pa je ime te napravice. On Timmermans je odgovoril, ne, on je rekel, da bi zelo rad postavil si Alexo pred sabo, za tiste, ki poznate, to je ta napravica, ne, ki vse ve in vse pove. Da bi zelo rad, da bi mu odgovorila, da bi Amazon začel računati. Alexa je Amazonova napravica. Ja, to zanimivo mislo Timmermansa bi vzel kot eno istočnico. Vemo, da še posebej veri, da je v Združenih državah Amerike, deloma pa tudi v Evropi je aktualna razprava o tem, na kakšen način bomo ne samo obdavčili, ampak pravzaprav omejili fantastično moč novodobnih tehnoloških gigantov. Tu se omenja trojica velikih, Google, Facebook, Amazon, ki ne le, da v Evropi ne plačujejo davkov, ampak je pravzaprav na teh tehnoloških platformah, ki na koncu dneva ne odgovarjajo ničemer javne, skoncentrirana na res izjemna moč. In predstavlja, ko govorimo naprednje, tudi potencijalno motnjo, ne samo konkurenci, te na tem področju že zdavne je, ampak tudi demokracije. Elizabeth Warren, recimo, ena od demokratskih kandidatk za novo ameriško predsednico,
recimo zelo glasno in progresivno do tega leta. Tudi mi smo zelo progresivni. Lahko povem zelo, zelo jasno, da je moj kolega, prijatelj iz Ozenc, v odboru za davke, Pol Tank, pri socialistih in demokratih, zdaj leta delo na tem, da bi uvedli davek na te velike tehnološke gigante in mi smo ga podpirali in bi uspešni v tem. Jaz sem pred dnevi vprašala tudi moja poslansko sokolegico iz SDS, zakaj je glasovala proti. Pa je imela malo težav z odgovorom, ampak so države, ki danes to začenjajo živeti. In jaz mislim, da bo treba to smer zelo resno razmisliti in to zelo tudi. Ok, jaz bi rad mogoče eno stvar glede teh najprej glede 35-urnega delovnika si sprašal. A se spomnite, tam enkrat leta 2008 je moglo biti, ali pa 2009. Se nam je tako po Evropi pred krizo skratka. Se nam je zdelo točno to, ne, da zdaj pa počasi smo pa že dosegli tak nivo življenja, pa uslug, pa vsega skupa, ne, socialni, zdravstveni in tako naprej, da pa mogoče ne bi delali še 5 ur več na teden. Veste, uno, ko ima človek, ne vem, 2 leta recimo, ne, pa je čist zadovoljen, pa pravi, ne, nivo zdravstvenih uslug se je višel, a ne, če gledate zgodovinsko, nivo socialnih uslug se je, vrtci so, to je, vse funkcionira, ne. In rečete, čak malo, zakaj bi se jaz zdaj gnal kon bedak, zato da bi delal še, ne vem, 5, 6, 8 ur več na tem. To bi mi sicer prineslo več denarja, ampak jaz pravzaprav denarja takrat, ne, ne rabim več, zato ker je ta nivo uslug že tukaj dober, da jaz čist fajn lepo živim in sem srečen. Seveda, ta logika, ne, je dobra za posameznika, ni pa dobra za kapitalistični sistem. Zato ker kapitalizem mora temeljiti na ekspanziji, ker če ni ekspanzija, ni akumulacija in če ni akumulacija, ni nič. Vojna se začela v svetu. No, vojna se začela, zaradi tega je bilo treba dobro stresni. In zdaj smo seveda vsi streseni, tam je bila armada brezposelnih, ki se je komaj po 10 letih spet priborila, da je prišla do dela. In standarda, ki ga je imela pred 10 leti, še vedno nima. Še vedno ga nima. In zdaj se bomo naslednjih 10 let spravljali vse, zato da bomo. Mi si pa sistem lepo 20 let preživo. In še večjo profita je pobiral, kot jih je prejmen. Zato se mi ta ideja v 35. zdi dobra in smela v eno. Dobra zaradi tega, zato ker razmišljamo o tem, ne, ok, a smo že na unem nivoju, da bomo pa res lahko sem 35 ur delali v bistvu za standard življenja, ki ga zdaj imamo. Bomo videli, kako hitro nas bi spet začeli tresti, ne? Zato da bomo samo spet malo začeli bati. Zato, da ne bo, ker udobje pač ni dobro. In isto je ona finta, ko smo gledali, ne, ko imate, ne, mislim, da je včasih se je prelomilo pri 50 tisoč evrih, pa mislim, da ni več, da je zdaj že višja. Ko vam je, v bistvu vam je sreča usporedno naraščala z dohodkom. Ne? Skratka, vam je dohodek šel gor in boste se tudi počutili malo bolj srečne. Ampak pri 50 tavžnik na leto, ne, se je pa zadeva tako prevrnala, skratka, tudi če ste 60 zaslužili, niste bili nič kaj bolj srečni. Ne? Zato, ker niste mogli biti doma pri otroci, zato, ker ste delali, zato, ker ni bilo cajta, zato, ker ni bilo ne vem kaj. Ne? To poznamo teorijo. Vsebne izkušnje. Treba je bilo trest, ne? In zdaj se mene počutim več udobnega. Ti si srečen? Ja. Dena do 10. Pa 35 dužni delovni pomeni potem manj denarja, ali zvisi denarja? Praviloma izkušnja kaže, da se s tem poveča pravzaprav produktivnost. Seveda pa ni to edini način, da se povečuje. Uprostite, kdo od vas tukaj, ampak resno mislim, jaz delam več kot 8 ur na dan, zato ker ne spolgam, da bi ne upravljala tisto delo,
ki ga moram najbrž deletanje, ki ima tudi toliko, najbrž ne gre po osmih horah domov spati, ima kakaj naprej neke dogodke in vi vsi ostali tudi. Skratka, kaj bi ta 35-urni delovnik prinesel pravzaprav? Jaz moram v vsakem primeru svoje delo prinesel. Jaz ga v osmih horah že zdaj ne skolgam, ne? Je pa nekaj, ne? Me zanima, da 35-urni delovnik je bil že pred leti... Francozi, že uspeli ja, razpati. Ampak je bil pogojen s tem, da bo pa tudi manjša plača, da so 35-urni delovnik. Jaz bi za isti denar bi delala 35-urni delovnik. No, najprej treba se vprašati, kaj delaš in koliko delaš in ali vse, kar počneš tudi v koristu. Jaz nimam izbedek samo državni. Jaz bi direktno, apropo tega, ne? Ena stvar, ki je mogoče, ki potem pozabljamo, Francozija misli pozabljajo, ne? Je da ni dovolj, da se samo formalno odloči krajši delovnik, ker tudi zdaj, kot ne, si rekla, nimamo 40-urnega delovnika, v resnici vsi delamo več. Se pravi, omejiti treba to, kar so Francozi naredili, da se dela preko tega. Ne? In Francozi imajo zdaj ta določitev, da se iznad delovnega časa uslužbenca zaposlenega ne sme ne kontaktirati, ne po telefonu, ne po mailu. Ne? Ker naš problem te družbe ni samo to, pa tudi če zdaj rečemo, ne delamo. Ne? Za večino nas, z osebno izkušnjo, lahko rečem, da pravzaprav ne vem, koliko ur delam, ker mi na zadnjem času, tudi v 5 zjutraj časi, v 5 zjutraj časi, v 11 zvečer, oziroma redno v 11 zvečer, gledamo maile, odgovarjamo vse čas, pričakujemo in ustvarili smo tudi v neko atmosfero, da se pričakuje, da smo vse čas dosegljivi. Vsak verjetno pozna ta občutek, ko gotovi, da ga nekdo klicu. Pa slabo ne stvari. Ja, ampak to je ta atmosfera, ki tisto, o čemer je Jernej govor, ne? Ustvarja se ta občutek slabih vesti, nekega dolga do družbe, do delodajalcev, ne nazadnje družine, tako naprej. In jaz mislim, da ta francoski ukrep je to pa res tako dost korenito preseklo, da dejansko ne je zakonito. Zdaj, lahko se to v praksi zbaja, bi bilo to dobro malo povedati, ampak ideja se mi zdi zelo dobra, ne? Ker to je tisto bolj pomembno. Meni se zdi, da smo ljudi bolj srečni, če 10 ur delamo, potem pa res ne delamo, kot pa da nekako kao, ne? 7 ur na dan delamo, ampak resnici delamo, pa potem še doma naš čas. Ker tisto 8 ur počitka, 8 ur delamo. Jaz mogoče se vsem malo kričil o tem konkretnosti. Veste, kaj me ne moti? V Sloveniji, ne? Samo mojte, to smo na konferenciji sprejeli. Vem, sem za. Samo, ne samo to moti. Dobim predelijo vsi tega. Jaz tudi prihajam z javno upravi in ti povem, da 90% ljudi... Jaz sem govorim o javni upravi, jaz ne govorim, da nič. Ampak po drugi strani pa, v Sloveniji smo kralji z SP-ji, poldanski, večerni, vse žive oblike še nekega dela, vse pa po 2-3 službe. Mi moramo ljudi naučiti, da v Bruslju ti delaš od 9 do 6, pa pa pol 7. Pa ti imaš časa, da bi še delovega dela. Mislim, niti naprej na pamet, zdaj te ekran je tako dobro plače, da ti živiš tem lepo, normalno, ne? To je, jaz mislim, ja 35 ur, samo da imamo tudi plače primirne dati ljudem, da bojo lahko potem živeli 35 ur na teden iz te plače. Bojca, ko govorimo o skupnih evropskih standardih, nimamo tega v mislih. Ne, da bomo delali od 9 do... Ne, sploh ne, to se vrata za plače. Razumem. Jaz sem vrata, da ljudje morajo biti nagrajeni na delo, ki ga opravijo za primerno plačo na koncu meseca. Ker to, kar je danes, pač meni je žal, ampak... Ker Slovenci smo, znamo, mehanizme najti za to, da si najdemo vse te trike, to načine zaposlovanja, kot jih imamo skupaj nas, pa ne bom šla na prekarce, ampak bom šla na vse tisti, ki so 100% zaposleni, tudi ima malo več kot minimalce, ko mi prije čez mesec. Mislim, lepo, da razmišljamo nižje ure, ampak moramo tudi primerno ljudje nagraditi to, kar počnejo. In potem bo tudi vse te sile ekonomije, ki je prisotno tudi manj. Pa nisem hodila biti moralna. Super. Ne gre pač. Na začetku je zvalo, da skušamo biti out of the box. Jaz res mislim, da je ta debata bila out of the box. Da socialni demokrati v delovni kampanji res odpiramo zelo inovativne in nove recepte. Pričem ni nujno, da je vsak nujno drži, kaže pa na eno fundamentalno spremembo, ki je potrebno v tej družbi. To je sprememba ekonomskega modela, ki gradi na izkoriščanju človeka, skupnosti, okolja
in da je zdaj čas, da to prilagodimo in spremenimo. Če lahko bolj čez, ker rečemo 15 let delam, ker sem delal takrat v Franciji, ko so to gledal. Opaziš ga v resnici, ne? Jaz se ne spomnim, da sem ga opazil, ko sem nam iz 38, pa 40, dan na 35. Je pa tako, kot si rekel, ne? Plačam si pač tako, da si pa res vzameš čas, ko je tako, mislim se rečno, opaziš, ne, narediš točno to, kar si prej naredil, pač v tistih urah, sam ti zdaj reče, da biš pa lahko domov. Nič manj, nič več nisi naredil. Samo da je Francija družbeno toliko zavedna in toliko druge sisteme ima, da so oni to lahko naredili. V Franciji nobene dela med 12 in 2 uro. Yeah. V Franciji nimaš pol ure za vanc, imaš 2 uri. Greš, se usedeš, poješ normalno. Tudi v šolah imajo med 12 in 2 uro prosto. Ne? Se dobiš otroke, greš v šole, greš z njimi, poješ, greš spet nazaj. Nobena banka, nobena pošta, nobena šola, noben državni urad, vsi si vzamejo takrat prosto. Se pravi, družbo pripelja do tega, da razume to, da ni proti temu, da tudi tisti lastniki podjetij razumejo, da je zadovoljen delavc, bolj produktiven, rajši hodi v službo, manj je bolan, ne bo popoldan še delal. Ne? Če pogledamo glasbenike, je zaposlen v filharmoniji, honorarno dela na akademiji, petinsko, na srednji šoli, 2 koncerta ima, 3 godbe dirigira, kako bo on produktivni? Kjer ni produktivan? On pač oddela svoje zadeve. Sprav, ključno eno vprašanje je to, da si za delo pravično in dobro plačan, zato da res lahko od tega živiš, da ti ni potrebno. Ne? Ker se, jaz na verjam, da v Sloveniji vsi delajo po 3 službe, ker tukaj prijemo, zadnji sem Krapa poslužil, ki je dal eno nagrado in ženski in je recimo rekel, ona dela 3 službe na dan. To je tipična Američanka, ponosno. Ona dela 3 službe po 8 ur na dan. Rekel sem, to je ta prava. Ne? Se pravi, in od tega bi bilo treba iti strani. Glavno z logiko. Živa šefica piše, ne? Pravi, da mi takoj tukaj pišemo, 40 ur na tebi. Jaz si ne znam predstavljati. Velikansko spremembo, čez moj družini, 1 ura z otroci več na dan. Kaj v družinski dinamik to lahko pomeni? Za hobije, za kakorkoli. Koliko pravzaprav nekih eksternih problemov lahko s tem preprečujete? Mi danes so mnogi v tej družbi izgoreli. To je en od stranskih efektov načina dela, o katerih je prej govoril Dominik. To se slejko prej prelije ne samo v bolezni, in v družbeni strošek tega. Milan, ti si želel? Ja, ne. Spomnil me je, kako se bo sistem upiral v celotni zadevi. Mislim, se vprašajno vseh 5, pa to, o čem se pogovarjamo, je tako drugače vezan na nek družben razvoj. Upiral se bo zelo klasično. Vzročil bo vojne, kakve naravne nesreče pridejo prav, vse to temelji potem pa spet na tistem klasičnem rast. Torej, treba je uničiti zadevo zaradi tega, da lahko zadevo peleš naprej. Zdaj, če tega ne bo početi v Evropi, bo to počel izven. In s tem se je treba soočiti, zaradi tega bo treba biti bolj načeljen v mednarodni politiki, bolj načeljen znotraj mednarodnega reda, tukaj bo treba pač nekatere stvari pač malo drugače postavljati tudi vizavi glavnim akterjem. Pa se ne bojim to Kitajcev zaradi tega. Kitajci se tega ne rad vidi. Imajo čas. Tisti, ki se jim pa bodi, ki se jim izteka čas, so pa predvsem čez vrati. Zdaj bo treba biti zelo pameten in znati skupaj reagirati, ker edino skupaj je tako. To je tako, mi malo tudi se eno pozabljamo na to, ne? Dobro, danes mi imamo tudi področje dela, ampak ne gre samo za to, ne? Če ne bo v Evropi, bo druge. Če bo druge, se bo to prevalilo v Evropi, kot se že dogaja, ne? Zdajansko krizo, tako naprej, ne? Tukaj mi, tukaj imam še zelo veliko majka, ne? Zelo veliko imam še majka, te zavesti, celotne verige dogodkov, ne? Na evropske ravni. Jaz tudi ne slišim prav veliko, tudi v drugih strankah, tudi v drugih državah, da bi se tako zelo zelo resno o tem pogovarjali. O spoštovanju teh mednarodnih pravil, multilateralnih sporazumov, dogovorov, institucij, se še vedno govori o nečem, kaj so tehnično. To mislim, da
Ljunečem zunaj nas. Ljunečem zunaj nas, ne? Ker pravzaprav se ne zavedamo do vsak dan. Ne? Kot pravo, generalno, medalno, pravno, enako, vsak dan, kar se zbudiš, ne? Te na vsakem koraku spremljajo pravo, če kot preš vodo, ne? Standardi za vodo, karkoli. Vse to, ljudje se tega ne zavedajo, ampak tudi tu jaz mislim, da smo socialni demokrati tisti, ki imamo mogoče veliko močnejšo zavez na tem področju. Ker ne nazadnje ta ezoterika, je manjno za tega, kot misli, da biti, pa gre ravno za to, za solidarnost, za sodelovanje, za povezovanje, za miroljubnost in tako naprej. To so tiste naše vrednote. Je pa treba pomoči, o tem tudi veliko več govoriti. Ker vse ostalo, socialna pravičnost, ekonomska pravičnost, trgovinska, vse iz tega shajamo. Trgovinska pravičnost ne gre po zlu, ker ne spoštujemo do sedaj uveljavljenih standardov, dogovor, tudi vidimo zdaj pa te investicijske sporazume, ki da nas imamo sodišče. To je vse iz tega zgleda. Tukaj mislim, da tudi mi še moramo malo se zavedati, da to je širši okvir, ki je pa ta stvar. No, vojne, ta ekonomski reset, ne prihaja nujno od zunaj, lahko je povzročen tudi od znotraj. Zato je 16. maj tako pomembno. Svojimi odločitvami, kako imamo prihodnost, tako je bilo drugače. Naša sedanjost je odsev naših preteklih odločitev, tako kot je prihodnost odsev naših prihodnih odločitev. Jaz predlagam, da počasi to našo, mislim, da je simpatično in dinamično razpravo zaokrožimo. In ni še bilo kaj dodati. Jaz bi rada vprašala, kaj vi poimenujete srednji razred? Srednji razred v državi nekaj popolnoma druge, kot pa je recimo v Sloveniji. Kaj si vi, poslanci, predstavljate kot srednji razred? Zelo me zanima, ker to smrš, če slišam samo besedo srednji razred. Zanima me, kako je plačate srednji razred in kako živi? Mislim, zdaj jaz bom malo izproviziral. Danes srednji razred tisti živi od lastnega dela in ne od kapitala. Aha, samo taka definicija. To je... Torej, ki nima resnih kapitalskih naložb. To je za mene delovski. Ja, to je delovski. Nema, ampak, če pogledamo, ne, ni pa to kapitalski razred, ne, ki bi živel od izkoriščanja drugih ali seveda od dividend, od kapitala. Ja. Pa nima nič proti, ti enemo, ni te drugim. To ni moralna označba, to je moralna kategorija. V tem je še pa višina dohodka, najverjetneje. Da, v tem je še višina dohodka, ampak koliko stopa nad minimalnim življenjskim stroškom. Ene minimalne standarde minimalnih plač bi mogli vzpostaviti po robi. Možete narediti iste minimalne plače, ko se so standarde nasličili. Vsaj nekaj skupne standarde minimalne plače. Zanimivo področje. Teh minimalnih standardov, MIA, ki je pravzaprav polje, enaki pravic ženskih moških. Tudi to je vprašanje, ki ga za tem manifestom zelo napredno nagovarjamo. Preprosto zato, ker smo še daleč od tega, da bi v Evropi resnično vsi imeli enake možnosti in živeli to enakost. Lahko govorimo o ekonomsko-socialnem področju. Ne? Sonja, Ja, spet te izzivam. Ampak pogledaj, jaz sem danes povedala sem v podatke. Enki sem GDP po Evropi, po država. Razlike so ogromne. Bolgarija je na 47%, Luksemburg je ponova na vrhu, ne, je pa ne vem, samo okrog 200. Zakaj? Zato pa je oaza, ne? Yes. Zato. Ampak polune druge, ki niso, so pa, ki so res močne države, kapitalstvo, so potem okrog 100, 135, 138. Mi smo od 82. To se pravi, razlike znotraj Evropi, razvojne razlike so zelo velike. In teh razlik ne bomo z letom mogli odpraviti. Ampak zato, da se ljudje počutijo v Evropi kot evropejci, bi morali biti pa nekateri socialni standardi, sicer prilagojeni standard v državi, kjer živiš, vendar ena. Vrtec, šolanje, zdravstvo, oskrba starejših, pravice zaposlenih, to, kar se ti prej govorila. To se pa da naredi. Ampak o tem se sploh ne pogovarjamo. V celi debati v tej naši razpravi o evropskih politikah, teh vprašanj. Sploh ne vprašanj. To sploh ni bilo na dnevnem redu in tudi ne bo.
novinari to ne znajo vprašati. Vi, ki sodelujete v debati, pa nimate načina, da bi jim usilili to debati. Jaz ne vem, kaj narediti, ampak to bi bilo treba spremeniti. Gospa Fajon, kako bote povečali črpanje evropskih sredstev? Konkretno? 30 sekund. Samo malo, to, kar je ona govorila, ne? Se mora bolj druge države vprašati kot mi, če mene vprašaš. Če smo zelo odkriti, ne? Pa moramo tudi daj se priznati. Mi v Sloveniji imamo bistveno boljši standard, kot kakor dragi druge države. Ne? V Angliji imamo veliko sorodnikov, pa se vračajo v Slovenijo nazaj, pa so doktori. Se vračajo nazaj, zato ker 1000 evrov je vrtec, 800 evrov je stanovanje in po 4 urah po 800, a pardon, ja, in asistentka je na fakulteti ima plačet 2800 funtov. Ja, slišče veliko, ampak ko pa naredi življenje, ne, črto pod, živi bistveno slabše kot pri nam, ne, s tem, da je po 4 urah porodi, je on iz bolnice, ne, tudi se morajo drugi poslanci vprašati, iz drugih držav včasih, kaj bojo oni naredili v svoje državi, da bi imeli tako standard, kot ima Slovenija. Ne? Ja. Mi smo bistveno več preveč kritični do sam sebe in do države, v kakšni živimo. Sonjo in Mijo sem prehodil izvati na polju, kjer je Slovenija zgled za velik del preostale Evrope. In tako kot si mi želimo lahko na nekem področju višji evropski standard, ne, tako želimo svojim zgledom predstavljati ta standard tudi za druge. Ena druga logika je. To, kar si povedal, recimo, da drži. Drži. Ampak mi se moramo boriti za te standarde znotraj Evrope, ker ni bi po drugače Evropa znižala. Ker v bistvu tisto ena od stvari, to pa smo vse, to je ena od tistih prvih prenoškovih, azilno zakonodajo, pak. Tako je dobro. Pa dobenega tožnika ni bilo, zaradi tega je bilo to ustavno. Vse ta ista logika velja pri vseh teh drugih zadevah. Ker če ne bomo se tega svojega držali, kjer imamo, v bistvu tako kot je zapisan, pač... Zato pa smo oficialni demokrati v vlada, ja, ne? In nam učitajo, da gremo v vlado. Gremo ravno v vlade, zato da mogoče take standarde obdržimo, ne? Ne, pa takrat je bila tudi naša klima, takrat je bil malo širši zagon teh, ki so se tega zavedali in v bistvu so nekatere zadeve, ki gleda, v bistvu nekako se jih ni dalo zamisliti. Ni se samo omenil. Ja, in zdaj pa je postal malo drugačen problem. Zdaj smo pa že toliko časa, recimo se soočamo z nekimi krizami in podobnimi zadevami, da na enkrat nekatere stvari postajajo samo omenilne, ko ne bi smele nikoli biti. In je v bistvu, imamo, kaj smem, lahko rečeš ono besedo na V s človeškim obrazom. Kino? Fašizem. Počasi. Nekatere zadeve nam postajajo samo omenilne, pa nikoli ne bi smele. Samo, vidite. Ampak, lej, situacija, ki je zadnji se bilo oni, da je razstavi na robu, moderni. Ko tisto gledaš, kako je to postopoma perjalo noter, tudi s čisto levi mislim, tisti so se zadeve sprejemali kot samo umjene zadeve. Ampak zadeva se pelje skozi daljše časovno obdobje, saj in. Trendi? Ti trendi so zelo, zelo nevarni in mi smo ostali zadnji, mislim, zadnji. Eden od glavnih branikov pravzaprav normalnosti. Ne samo v tem delu sveta, ampak je to razumevanje, moramo nekako prepričati večino. Zdaj, okolico, v kateri živimo, že zelo težko prepričati. Jaz se s tem ustrinjam, ampak sistemi so tok različni, če kdo misli, da bi lahko to poenotil. Jaz sem recimo zelo dolg čas v Nemčiji, že v Franciji pa v Sloveniji. Te trije sistemi so v šolstvu, tako različni. Nemci nimajo recimo za eno leto spokvrce. To je logika direktive. Tele cilje mora biti doseči. In potem vsaka država na svoj način pelje to za ponotem. Za naše bo to trenutko problem. Kot da pesem prepišemo direktivo. Lahko s tem znižamo zadevo. Treba zelo, zelo pazen, da bomo šli svoje zadeve znižati. Jaz zdaj vidim, da se zelo veliko tudi borimo na pogajalski ravni. Včasih nam uspe, mislim, da Slovenci imamo v tem smislu, ko se gre za to ohranjanje standardov na vseh prostorih, tudi zelo dobre pogajalce, tudi same strokovne ljudi, ministrstvi, jaz mislim, da to gledam, tudi samo iniciativno se zelo borijo.
Potem imaš pa te probleme, recimo spet, da se vrne na to, mislim, vse odvisno te, ampak jaz pač konkretno na ministrstvu za pravosodje to vidim, da sem ponosen. Ravno danes smo imeli debato spet o tem investicijskem sporazumu EU z Vietnamom, podobno, recimo, da porcetam vse te probleme, a ne? Problem tukaj pa je, da pa če imamo mnenje sodišče Evropske unije, ki pa omogoča zdaj dejansko sporazume, ki je prinašal številne negativne posledice, mi socialni demokrati se na temu borimo, ampak zdaj do katere mere lahko gremo, ko se soočimo z nekimi stališči, ki so zavezujoče tako in drugačne. Tam, kjer pa niso vzema direktive, jaz vidim, da mi že, mogoče se to ne vidi, ko pride k nami, ne prenašamo. Jaz mislim pa, da se pozna naš glas v samih pogajanjih. Okay. Tole, kar se danes pogovarjamo, je odlično, visoko nivo, zelo dobro. Ampak jaz bi to zdaj, kako bi vprašal, da to spravimo med ljudi. Mi smo zdaj tukaj prepričani, prepričane, kar pa nima nobenega efekta, nismo pa pred volitvami. In zdaj, kako bomo na volitvah uspeli te naše ideje malo... Jaz upam, da smo vsi dobili kakšno informacijo, kakšno vedenje, kakšen navdih več. Tisto, kar lahko naredimo vsak od nas, je to, da jutri svojega prijatelja, sosedna znanca, povabimo na naslednjo razpravo v četrtek, ko bomo govorili o tem, da hočemo zeleno Evropo. Predvsem pa, da prihodni teden, prihodno nedeljo, na praznik demokracije v Evropi povemo, kakšno prihodnost in kakšno Evropo hočemo. Jaz predlagam, da današnjo debato zaokrožimo. Hvala, da ste bili z nami. Bilo nam je zelo prijetno. Hvala našim gostom. In gremo. Do zmage.